去吧。En dober dan privoščim. Se sprašujete, kaj jaz delam tukaj, če ste pa na sodno obravnavo prišli? No, jaz še presneto sodim v zgodbo. Sem čast in ponos Višnje gore. O meni govori legenda. Davno nazaj so Višnjani rešili mladega fanta. V zameno pa jim je njegova mama podarila drigulje s polžem. Polž je izginil, zgodba pa je ostala. V Višnji gori se pa tudi Jurčičeva zgodba o lačnem kozlu in njegovi sodbi godi. Prisluhnite in presodite sami. Sem sosedu eno popoldne takole kosilo. Skromno je bilo. Dve svinjski krači, poln krožnik polente, malo repe, en krepek požirek kislega mletka. Pa mi pogled uide skozi okno. Saj veste, mirno sedite pri mizi, pa malo gledate skozi okno in premlivate in prebavljate kosilo. Ha, da ni bilo skromno, pravite. Kaj pa vi veste? Celo popoldne sem slamo rezal in v snope dojal, potem pa paše takole eno skromno kosilo. Ha ja, pa pejmo k zgodbi. No, takole sedim in gledam skozi okno. Ha ja, to sem že povedal. Ha ja, ja. In kaj vidim? Nekaj se smuka okoli plota mojega vrta. Gledam in gledam, pa bolj, ko gledam, manj vidim. Ostati se mi pa res ni dalo. Ko človek tako poje kosilo, se prileže malo sedeti. Torej, gledam in kaj vidim? No, najprej nič. Potem pa ene špičaste sence. Me je kar zmrazilo. Ja, kar neprijetno je bilo. Ampak od mize ostati se mi pa res ni dal. Bi kamot še eno salamo zbasal? Ja. Mimo grede, saj vem, da mi po vas tudi kar salamo rezec pravijo. Pa kaj? Ha ja. No, vrnimo se k tistem popodnevu. Sedim, pa gledam, pa se nekaj špičastega premika ob plotu mojega vrta. Pol pa skozi plot pogleda en gobec. Takrat mi je bilo pa jasno. Kozu je bil. Kozu od Luke Žadrnulje. Kozu! Moj zele gleda. Tako poželjivo gleda, da se je krt sedi. Zavpijem, pa se kozu neč preskane. Pol mi pa drugega ne preostane. Mogu sem ustati. Pa grem ven, kozu pa pred men. Na pas me je hotel. Sem za noro in bi ga kmal odmahnil s palcov. Pa se od nekrat Lukeš pripodi, pa me odvrne. Kaj ga bom reveža tepu? Ampak to ne more biti tako. Tole ne bo ostalo nekaznovano. Grem kar do sodnika. Ali veljajo, ali ne veljajo v naš Višnji gori, kakšna pravila, kakšen red. Da te takole en prestran in predrzen kozu čez plot po zelu gleda. Hudobna volja je v našem mestu prepovedana. Prepovedan pa je tudi hudoben dejanje. Ja, kar do mestne sodnije sem stopil. Pol je pa trajal. 6 dni in 6 noč. Sosjal, pa besede premetaval, pa modroval,
pa glave v kaptišal, pa če po pravic povem, če ne bi prišel krivo stegno, bi se slabo končal. A Lukeš in Kozu ne bi bila kaznovana, ali pa bi se ljudje med sabo stepali. A prašate, zakaj Lukeš? Ja, se je glih tako kriv, a ne? Se je njegov Kozu, Lukeš, Drnulja, Palin in nemaren kup pes. No, to je moja zgodba. Nekaj je bilo, kaznovana sta bila. Je kar prav, da se ve, da smo Višnjani redoljubni in pravični. Pa vasi se govori, da sem malo čuden. Že od nekde je tako, ampak mene to prav nič ne gane. Jaz ti imam žival rad. Ne eno, ampak kar vse po vrsti. Pse, pa mačke, kozla, pa še kaj. Saj veste, po noč delam, mesto čuvam, našo malo Višnjo goro po požu znano. Zjutraj malo poležim, potem pa malo okrog pogledam, pa dan mire. Psi se prav radi pri mene oglasijo, kakšno kost se zmeraj najde. Včasih kakšnega spustijo, pa dace odviknejo in kotoščijo. Ampak ni, da bi se sekiral. Mija, da ne malo skrbi, on lisec naredil. To je ta nesrečni kozel, hlevanju pa ga kar v hiši privežam. Saj ga vsak dan na pašem spustim, no moj kozdič lisec je kar malo alergičen na pse. Ampak prežene samo enega, če jih je pa več, se jih pa kar ustraši. En dan je letel lisec takole pred celim tropom psov. Pa še otroci so se za njim podili. Pa je tekel mimo vrtega samega gospoda Andraža Slamorista. Za njegov vrt ni nič lep, veliko plevela raste na njem. Ampak tisti dan se je pa tudi nekaj zeljnih glav prav nemarno svetilo. Koze je zelje samo gledal, Andražu se je pa čisto upulilo. Je upil, pa s palico mahal. Sem ga pa samo za roko prijel, da mi ne bi ubogega kozla prematil. Pa prav lepo sem ga prosil, naj mojega ubogega kozla pri miru pusti, da je revež čisto nedolžen, sem mu pojedal, da nič hudega ni hotel, pa naj ga ne pobije. Andraž pa se ni dal, je kazen zahteval, veščani so bili pa še hujši, so hteli kozla kar pobiti, sem jim rekel, kar mene dajte, da bo mir. Najhujši je bil žužnja. Je kar moja pa kozlova smrt zahteval. Dobro, da imamo gobežalo, je beseda za mene pa za kozla zastavi. Pa se ljudje niso dali, so kozla na zaslišanje klicali. Kako se je bal moj ubogi lisec? Najprej sem ga se kar za ušesom praskal, kakor zmeraj, ko ga je strah. Potem je pa z glavo zamejal, pa revel še ni drugega počel, kot muha odganil. Oni so pa rekli, da je izjavil, da ni neumen, še sam bi mu ene dve naložil, če ne bi takrat rekli, vo stegno prišel. On je moder mož, če kazal mora biti, je njegova bila pravična. Dobro sva je odnesla jaz in moj lisec. Andreas se je pa tudi čisto pomiril. Thank you.
Kadar zadeva pride do mene, je zelo resna in zelo pomembna. Zakaj smo se danes zbrali, vas vprašam? Vas ja, stare višnjane. Zbrali smo se za voljo drnuljovega kozla lisca in zelja na Slamoreščevem vrtu. Požrešna predrzla koslovska pošast je hotela zelje na vrtu Andraža požret. Poželivo je gledala čez plot, sline so kaj v potokih tekle. Pa ni stegovala svoje požrešne glave zgolj po zelju. Ne, posmukati, pojesti, potreti je hotela tudi vso peso, korenje, česen in čebulo Andraža Slamoresca. A smo redoljubni? A nismo? A imamo naše zakone napisane, kot se spodobi? V naših zakonih lepo piše, da ne smemo poželeti ničesar, kar ni naše. Prepovedane so tudi hudobne misli. Kozel, ki je poželivo po zelju gledal čez plot, je kriv. Prav tako, kot bi zelje zares snedel. Ti požrešna pošast. Le kaj mu na misel ne pride. Nič več in nič manj si ne zasluži kot smrt. Tukaj pa velja omeniti tudi kozlovega, lenega, nemarnega, pišme uhovskega gospodarja, ki je svojo žival lepo zanemarjal, da je sestradana po svetu hodila. Njemu namenimo 5 krepkih po podplatih. No, takole sem govoril oni dan. Potem pa se je raznela silna razprava. Eni so žužnalom potegnili, ki je nič manj nič več kot smrt za oba zahteval, drugi z gobežalom, ki je bil bolj milosten, je na čednost našega polža upozoril. Kaj mi je drugega preostalo, kot večino potegniti? Ne pozabite, drugo leto nameravam spet za župana in sodnika kandidirati, pa se ni dobro zameriti veljakom. Vam povem, težka je ta, so pili, se prerivali, žužnal je svojo gonil, gobežal je miril. Jaz pa nenadoma dobim v glavo briljantno idejo. Kozla smo na zatožno klop poklical. On je zelje gledal in poželel. Bomo videl, če kaj pameti ima, sem dejal. Se je upiral, Marcina, pa kar nič ni hotel priti. Potem pa nesnaga kozlovska pokaže vso svojo nesramnost in nemarnost in se pred zborom sodnikov na tla usede. In meni nič, tebi nič, se grdo za ušesom praska. Kar tako, pa prav nesramnost glavo zmajuje. Vam povem, ko se je roka pravice spet nagibala k popolni kozlovi obsodbi, se od nekod prikaže flere krivo stegno. Po svoji modrosti znan. Pa sem si mislil, kar naj on nosi odgovornost. Jaz se umikam, še sto vsem odstopil. Presvetli gospod zaropotaj Pavle, ko bi vsaj zares zaropotal, tako se pa samo za svoj stovček treseš. Saj si kar lepo priznal, saj ropotaha, tvoj stovček ropotaha. O, drugače je bilo v Višnji gori, ko sem se še v srajci in brez hrač okoli tekal. Takrat studenec še ni bil z deskami pokrit. Sonce je močneje sijalo, mi pa smo imeli bolj urne noge, boljše oči in vitkejše živote kot zdaj. O, kje so tisti časi, se mi kar toži po njih. Pravično se je sodilo, vrv je vesela, zločini pa so bili kaznovani. Ne pa takole, pomehkuženo, je kriv pa ni kriv, pa je nedolžen pa ni nedolžen. To sploh ni vprašanje. Vas vprašam, je gledal kozel tisto zelje? Gledal ga je, kriv je. Je premalo Lukeš prevzal svojega kozla? Premalo, kriv je. Upoduk in strah in trepet vsem, ki zanemarujo svojo dolžnost, kaznujmo tako kozla kot Lukeža Drnjuljo. Naj se ve, da je poželenje ena glavnih pregreh, ki se smrtjo kaznuje. Nič manj in nič več kot to, vislice zaslužita, oba in pika. Tako se je včasih sodilo, tako bodi. Kaj, a kozla boste na zagovor klicali, pa saj vi niste normalni. Kaj pa žival ve, ona ima hrano v glavi. No, Jurče Griža, Bošte Krevs in Južman Kravopasec, ali boste kakšno besedo zran rekli? Imam prav in pika. Kazan mora biti in to najstrožja. Naj se ve.
Peter Štrama in Marko Čemaš, vida pa kar tiho obidita. Vem, da se boste z Lukežom potegnila. Se kar lepo družite in glave kup stiskate. No, poglej ga kozla, pa še rečte, da ni požrešen videti. Na toplem sem, jaz mi trebalo, da pa vsake toliko časa me ven spusti. Ampak, ene stvari pa nima pošlihtane. Vsak vaški cucek lahko v hišo pride, pa po kotu ščije. Mene pa to tako zjezi, da se mi kar utrga. En mesec nazaj je bil en pes prav posebej predrzen, pa se mi je pred nos postavil, pa puscal. Meni se je pa odpeljalo, sem strgo vrl, pa tekel za njim. Takrat pa je pridel še drugi psi, pa še vaški mulci s palicami. Mi ni drugega preostalo, kot da zamenjam smer, pa tečem nazaj v vas. Sem ju ušel, tekel sem pa mimo vrta Andraža Salamoreca, pa sem jo zagledal. Zeljnata glava, kot en sot velika. Prav sladka se mi je zdela videti, ampak je bila za ograjo. Sem gledal čez, pa nisem mogel do nje. Pa pride iz hiše Andraž, pa me lepo odpre vrata. Sem si mislil, prav prijazen možakar, da me je na zelje povabil. On se pa začne dreti, pa s palico mahati. Dobro, da je moj Lukež prišel. Potem pa jaz nič več ne vem. Nekaj ste se prerivala, jaz sem pa domov stekel. Čez en cajt me je Lukež prišel iskat, me je v vas peljal. Nekaj so skakali okoli mene, pa me nekaj spraševali. Mene je pa samo tako frdameno okoli šeser bel, da sem samo na to mislil. Pa vpili so kot zmešani, ampak saj sem rekel, mene je samo noro okoli šeser bel. Pojma nisem imel, kdo je poj pršil. Sivo brado je imel. Nič ne vem, kaj je rekel. Samo kar naenkrat so nad mano s palicami mahali. Udaril me pa naveni zares, pa Luke že tudi ne. Ušes me pa tudi končno nehal srbeti. Pa sva šla domov. Sklenil sem oni dan, mojo tretjo pot po naši prelepi deželici. Bližal sem se mojemu ljubemu kraju v Višnji gori. O, vam povem, to je krasno mestnice. Ljudje so čisto zaljubljeni v svoj kraj. Prav posebno mesto pa ima Polž. Vsaka hiša ga ima. Pavl Groznih jih pa ima vsaj 100. A sprašujete, zakaj Polža? Ja, takega z diamanti okrašenega je ena fina gospa mestu podarila, ker so ji sina rešili. Ampak to je čisto druga zgodba, kot vam jo je Josip povedal. O kozlu in njegovi sodbi. Me je čisto zaneslo. Torej, bližam se mestu. V mestu pa vrišč in hrup. Tako vpitje, da sploh niso vedeli in slišali, da sem prišel. Pa me ponavadi kar radi sprejmejo. Pa me le zagleja neka ženska. Me povabi v krog, kar naenkrat sem na stolu sodnika za ropataja sedel. Težko se usedem, vam povem, me tole krivo stegno daje. Od mladosti je to.
ko je bila še vroča kri. Smo se enega lepega dne za eno fletno dekelco stepli, pa je k stegno krivo ostalo. Ampak to je druga zgodba. Jurčič o tem ni govoril. Potem se pa spet vrišči in hrup oglasi. En čez drugega so govorili, nič nisem razumel, sem moral najprej red narediti. Malo sem spalico potolkal, malo sem se odkrehal, pa je počasi tišina ratala. Najprej sem mislil, da je kdo nevarno zbolel. Potem se mi je dozdevalo, da sta spet žužnjali in go bežali drug v drugemu lase skočila. Potem sem pa videl, da je Andraža Salamolesta nekaj dušilo. V kotu je Luka že drnulja mencal, žužnjal je bil pa kar rdeč v obraz. Tako se je razburjal, pa sem go beželu rekel, ne govori. Je tak razumem možaka. Najprej nisem čisto nič razumel, so še kar en čez drugega govorili. Je vsak po svoje nakladal, ampak sem le izluščil, da je kozo zelje gledal. Jedel ga pa ni. Saj ne rečem, da ga ne bi, ampak je bila pa ograja previsoka. Čezno ni mogel skočiti, skos pa tudi ne splezati. Andražu je pa to vse skupaj sumljivo delovalo. Smililo se mu je zelje. Pa je kazen zahteval. Čudna je ta zgodba, težka je sodba, je treba vsem ugoditi, nobenega zunaj pustiti. Pa sem takole sklenil. Greh je storjen in ni storjen, ampak zelje ni pojedeno in Andraž ni brez zelja. Ker se kozel ni zeljem mastil, pa bi se rad mastil, ker je čez plot gledal, pa ni mogel čez plot, naj bo po svoji senci tepen z devetimi udarci. Njegov lukeš pa, naj ta tepež gleda zavezanimi očmi, ker je slabo kozla privezal. In ker mu je ušel, naj bo pol ure spalico nad njim zamahovano. Takole vam povem, so mrmrali, pa zgravo kimali, pa en kup ahajev in ohojev se slišal, vsi so bili zadovoljni. Kozlu se pa sanjalo ni, kaj se dogaja, samo praskati se je nehal. Kaj pa je zelje reklo na vse to? Zelje, saj zelje nič ne govori. Mene pa noben nič ni vprašal. Pa sem dala žrtev te zgodbe. Se sem se komi sket ne strgal. Moj preklep je vse, da kratka je moj prednik z legoli odšel. Kaj pa je to? Zele! No, zdaj pa še to. Thank you.